Magla. Magla, je, djeca. Da pa zaprite okna pa vratite, da vam ne bo magla pršla nut. Holy shit. Kam je to? Cvetje? Svaka ti čas, stari. Dobar jutar, people. Evo ga mene spet bolan. Bolan, še vedno, bolan, ni dobro to, ker ne moram biti cel dan zdaj v posli, zato ker imam ene kup stvari dan za upraviti in se treba dvigniti in to narediti. Tukaj sem zdaj v svojem domu sam za tega, ker sem pozabil ene par sto stvari, ki jih moram odnesti v svoj glavni štab, zato ker imam danes bil cel dan v mojem štabu, zato ker grem, se bote videli, kam grem, pač dolga zgodba, bom povedal to vse, bom vse povedal, ampak za zdaj moram mizo pospraviti. Starši, če imajo vaši otroci tak razmetane mize, ne zaradi tega, ker so leni, ker noče pospraviti, ampak zaradi tega, ker so ful produktivni in moram imeti vse na kupu. Tom Taylor, by the way, lej to. Tak vidite, moja športna torba, malo treninga ne bo škodilo danes. Ok, vse imam, se mi zdi, zdaj pa gremo, da ne bomo zamudili. Ok, to je to. Ok, pravkar mi je migrant skočil pred avto, hotel je, da ga nekam zapeljem, sam sem rekel, stari, ne morem, nisem taksi, ne, mislim, lahko bi ga, ne, ni plačo, imel je kune, kaj ne s kunem. Ok, pravkar sem prispel na železniško postajo. 55 evrov za vlak! Vse, ko postaneš študente, zmer malo udari po žepu pa to, ne. Stari moj, kak se šele počutijo tisti, ko so izredni študi. Čaki malo! Jaz sem izredni študij, p***at! Če bom imel agresivne izpade, se opravičujem, zato ga malce sem pod stresom te zadnje dni, pač kar nanese tako vse skup. Jaz pa še nic študentskega doma nijam, stanovanja nijam. Ok, vse bo v redu, vse v redu. Ok, ok, kak so že v norišnici učile? Dvakrat, no, tenkrat ven. Ne pomaga! Če je kdo od vas šel na faks, pa če je po čudežu preživel, dajte mi povedati par life hackov, z dokument se bo spipal. Vse si mi je že, sem kapa, če si mi bo še bolj. To sem upravil, zdaj grem na banko, ker mi kartica ne dela. Pol grem k zobarju, pol grem dijaške dome poklicati, pol grem s nekom na pijaču, pol grem v Maribor, pol grem na fitness. Kaj je dobro imeti pas, drugače se vam bo nekaj tazga zgodil. Še malo, še malo. Dejansko sem tako po mestu hodil. Zdaj bom klical na dijaške domove, zato ker v študentskih domih ni placa, zato za zdaj imam pripravljene dve številke in da vidimo, če bo kaj od tega, če ne bo neč, sem ga nasrkal, da vidimo, če bo kaj ali če ga bom nasrkal. Nasrkal sem, vse je polno. Mislim, polno je zdaj, itak so pol še spremembe, mogoče lahko pridem v dom novembra ali pa decembra, ker naprej so neke komplikacije. Jaz sem tukaj. Čakamo. Ok, v Maribor grem na nek razgovor, ne razgovor, na nek sestanek za eno službo, pa se zdaj to. Jaz ne vem, kaj se bo delal, ne pri kom se bo delal, nič ne vem. Ponudili so mi, dali so mi caj, kdaj ne pridem, pa sem rekel, ok. Pol sem začel malo resno o tem razmišljati, ne, kaj če pridem tam in me ubijejo, stari. Pršo sem budala pol ure prezgodi, eno dva zgubljena Nemca imamo tukaj. Ok, jaz sem na vlaku, okoli mene pa še enih tisoč študentov ali dijakov, nimam pojma, kdo so ti ljudje. Kako, afra, čuj. Zdaj se tam nekaj pomenil, jaz mislim, da sem na napačnem vlaku. Samo ena stvar, Maribor, sem vam formaš pokvarjen. 10 minut sem stal na rdeče luči, javlo. Aja. Evo, dobro, kot ste že videli, sem v Mariboru, seveda. Mal veter piha, upam, da je bil glas čist furan, ampak ja, zdaj gremo, jaz zdaj ne bom veliko snemal, zato ka imam tiste stare ene fore, ne. In zaradi tega, ko toliko, ko tako dolgo, ko se tako dolgo peleš, pol si čist fukan. In pol moram še spet se 3 ure pelati nazaj, gotovo model. Ljudje, tako glup sem. Pazite zdaj to. To je točka, kjer imam ta sestank. Tle sem pa prišel z vlakom dol. Zdaj vidi, da bi lahko šel preprosto po tej poti do sem. Mislil sem, da je ta pot tle nekak zablokirana ali nekaj, zato kaj mi je ta GPS tak pokazal. Zdaj pa vidim, da bi čist lagano prišel tle. In jaz, budalo, sem zdaj hodil tle vse na okrog, pa na okrog. 24 minut, ali tle, v 5 minutah bi lahko prišel sem, prekleti šupak. To ni normalno, v kake fore grem včasih je. Alo, ne, tako hitro. Pa dobro, no. Zdaj me skrbi sam to, da vidimo, če bomo prišli živi. Zdaj sta pa že dva taka šla mimo.
Kaj pa to zdaj? Se sploh ne vem, kaj morem iti. Ajde ti smotan GPS, kaj je to zdaj? A tle morem iti sem. Posred si jaz, ne? Ne? Zga pa ne. Se Maribor, se ni Ljubljana to. To je ta stavba, kjer imam intervju, ali karkoli pač imam. Za zdaj ne zgleda glih neka morilska bajta. Ampak nikoli ne veš, ne? Vide slah kovara. Ej, koga sem srečil tle, alo! Čaki, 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 100 leta nisem videl, kam imaš to. Smisel, da si zoken dal. Da, kapas. Kapo, oj, lega tega, kaj te zjebe? A tvoja naloga je, da mi tisto plastenko tam preneseš, kad sem žejen, ajde, dema. Ajde. Ah, če je prazno. Kapi se ti, ma demit. Gangsta life, hodiš po tirnicah. Kaj tu, oj? Gang, gang, gang. Viš, kaj ti jaz povem? Prazno. Šajze, ne. A ob tukih ne bo ti. Ljudje, jaz nijam energije za nič, tako da grem sam, tako da grem zdaj sam spat. Mogoče grem najprej kje pojesti, zato ga sem lačen ko pes. Ampak pol pa grem spat in to je to za danes. Gledajte, uživite, naročite se, lahko noč stari.